Zmagala kačo pekla. Ko se je ladja bližala trdi zemlji in deželi, kjer ne bo več nevarnosti, da jih ugrabijo ali nasilno vrnejo v domovino. Naslednji dan je bila nedelja. Ta množica ljudi, ki je prišla, je pomenila začetek novega poglavja v zgodovini slovenskih izseljencev v Argentini. Za to nedeljo je dobil dvorano pri Sveti Juliji in tam zbral vse nove naseljence na ustanovnem občnem zboru društva Slovencev. On pa se je umaknil na mesto častnega predsednika. Ljudje so dobili delo v Buenos Airesu in okolici. Treba je bilo torej misliti na lastne domove. Nekateri so se kar lotili tega in se začeli naseljevati zlasti okrog kraja San Justo. Imeli so pač denar. Toda kje naj ga vzame oče številne družine, ki jo vse sproti porabila? Potrebno je bilo zato misliti na kako zemljo za skupno naselitev. Vedno je imel ta namen obrnjen pogled v Lanús, kjer je bila zemlja najcenejša. In res se je zgodilo. Zemljišča, kupljena na dražbi, so razdelili v gradbišča. Kmalu so začeli rasti slovenski domovi na tisti zemlji. Obenem pa je bila kupljena zemlja tudi za skupne javne potrebe. V prvih mesecih 1948 so prišli iz italijanskih taborišč skoraj vsi. Toda bilo je tudi v avstrijskih taboriščih približno 4000 beguncev. Na vselitvenem uradu je izvedel, da za sprejem beguncev iz Avstrije ni nobenih možnosti. Vloga za vlogo je šla v prazno. V enem izmed taborišč so skrbno pripravili ribniški pušec. To je šopek iz vsakršne suhe robe v miniaturi. Pa si misli, kaj če bi ta pušec poslal Eviti Peron, zraven pa še lepo prošnjo v imenu koroških beguncev. Rečeno, storjeno. Nikoli ni dobil odgovora. Res pa je, da se je argentinski konzul 14 dni na to že oglasil v koroških taboriščih in se je potem uredilo vse potrebno. V novembru in decembru so bili večinoma vsi begunci v Buenos Airesu. Vsa leta po prihodu v glavno mesto Argentine je služboval kot pomožni kaplan po različnih župnijah, da se je lahko preživljal in zadostil zahtevam cerkvene oblasti. Kljub vsemu delu, ki mu je bilo naloženo, je še našel čas za delo z rojaki. Meseca maja 1950, ko je bilo glavno delo z migranti narejeno in so lahko njegovo delo nadaljevali drugi, se je preselil v najrevnejši del predmestja. Tam je bila kapelica svetega Jožefa, ki je dal krajevni župnik pridevek De Pompeo. Tam je hladnik zaoral ledino. Gradnja cerkve, prosvetnega doma, šole, cest in vse ostale infrastrukture. Ustanovljena je bila nova župnija San José de Pompeo. San José de Pompeo je začel buditi pozornost tudi tistim, katerim za cerkev ni bilo mar. Vsako nedeljo so videli procesijo ljudi, ki je šla iz slovenske vasi k maši. Pa so začeli tudi sami umevati, da morajo kaj storiti za dušo. En mi pagos, hay un árbol, que del olvido se llama, al que van a desesperarse fidalitai. Los moribundos del alma, para no pensar en vos, bajo el árbol del olvido, me acosté una nochecita vidalitai, y me quedé bien dormido. Al despertar de aquel sueño, pensaba en vos otra vez.
es mi olvidedi, olvidarte, fidalitari. En quantito mi acoste. Nehvaležnost je plačilo tega sveta. To sem seveda tudi jaz moral doživeti. Da se le redko kdo tistih mladoletnih, katerim sem se podpisoval za varoha, prišel zahvaliti, to se mi ne zdi čudno. Njim se je zdelo, da je bil moj podpis samo formalnost. Za bolne, kateri niso mogli dobiti dovoljenja, da zapustijo ladjo, je bilo treba pač tekati okrog oblasti. Pa vendar sem pozneje slišal očitek, da nisem imel za njihovo stisko nobenega čuta. Bolj uživo pa me je zadelo to, kar sem doživel od nekaterih rojakov, ki so v slovenski vasi tako poceni prišli do zemlje, pa so mi potem podtikali, da sem se na njihov račun obogatel. Računali in računali so s povečevalnim steklom, koliko jih je zemlja več stala, kot bi jih po njihovem računu moralo znesti. V svoj račun seveda niso vključili nobenega pota, ki sem ga moral plačati za nje. Pa zemlja za ceste in javne površine, ki jo je bilo treba tudi plačati. Zares me je zabolelo do srca, ko mi je leta 1952 eden od tistih očital, da zato zavlačujem lastninske listine, da bi iz tega napravil dobiček. Niso pač vedeli, kako strašen boj sem imel, da sem dosegel na občini razdelitev. In kasneje spet sumničenje, zakaj da hočem prepisati zemljo na šolske sestre, namreč zemljo, ki je skupna last. Seveda, tako niso ne mislili, ne govorili vsi, bila jih je le peščica. Toda, kar sem vsem zameril, je bilo, zakaj da jim drugi niso trdo stopili na prste, kako je mogoče, da par kričačev ustvarja javno mnenje. Ko je prišel leta 1957 škof dr. Rožman na svoj drugi obisk, je blagoslovil dom in temeljni kamen za novo cerkev. Da bi spor poravnali, so tudi mene postavili na častno listo in me imenovali za častnega člana slovenske vasi. Jaz sem to počaščenje odklonil. Najprej naj me operejo obrekovanja, potem bom pa sprejemal časti. Dokler pa sem v očeh nekaterih izkoriščevalec in tat, pa nočem sprejemati nobenih priznanj. Nikakor nočem s tem v slabo luč postavljati rojakov slovenske vasi, ki tega ne zaslužijo. Dobro vem, kateri so bili, ki so velikodušno vedno bili zraven. Let je minilo, odkar je prišel v Argentino. Povsem naravno, po takem času, da se mu je zbudila želja, da obišče svoj daljni, ljubi dom.
Potrebno je bilo še dobiti denarna sredstva in namestnika, ki bo vodil župnijo. In tako se je po 22 letih odpravil na prvi in edini obisk domov. Prepotoval je Slovenijo po dolgem in počez, obiskal sorodnike, prijatelje, znance in vse svoje vtise podrobno opisal in jih po vrnitvi objavljal v duhovnem življenju. Leta 1961, kmalu po veliki noči, je prejel iz škofije naročilo na skliče za naslednjo soboto svoje farno občestvo, ker da bo prišel sam generalni vikar v važni zadevi. Sklical je torej ljudi. Prišel pa je sam škof in z njim njegov tajnik. Župnijska dvorana je bila polno zasedena. Le zakaj neki je šlo? Pa spregovori škof monsignor Šel. Pogosto sem bil že v Pompeju in vsakič mi je obisk nudil obilo notranjega zadoščenja. Zrasla je v fari, nova šola, zida se novo župnijsko poslopje, celo nove župnije se tu ustanavljajo. Vsa čast vam vernikov, pa tudi čast vašemu župniku. Danes prihajam med vas v posebni zadevi. Odslej ne boste imeli več gospoda Janeza. Navzoči so se vznemirili, jim misli škof župnika vzeti in postaviti drugam. Škof ljudstvo pomiri in nadaljuje. Odslej boste imeli za župnika monsignorja Janeza Hladnika. Sveti oče Janez 23. je povišal vašega župnika v monsignorja za velike zasluge, ki si jih je tkal najprej kot slovenski seljenski duhovnik in nato kot župnik svetega Jožefa v Pompeju. Nato ga škof povabi k besedi. Dejal sem, prevzvišeni, kaj naj bi pač rekel. Gotovo te časti nisem ne želel in ne pričakoval. Toda, če mi sveti oče to odlikovanje podeljuje, sem mu za to pozornost hvaležen. Zbranim vernikom pa sem dejal. Ne mislite, da bo sedaj v fari kaj drugače. Naprej vas bom prosil in nadlegoval za sodelovanje in žrtev. Vi pa se zavedajte, da je bilo priznanje v moji osebi podeljeno vsej fari. Na delo torej za Božje kraljestvo. Seveda si šolske sestre niso dale miru, dokler mi niso oskrbele monsenjorske obleke. Nasmehnil sem se tej nagdici. Osebno sem še tudi naprej rad v ponošeni obleki vozil samokolnico po župnijskem dvorišču, vihtel kramp in lopato. Bližnja slovenska vas pa je uporabila to priložnost, da se končno spravi z menoj. Izrabili so praznični dan 1. maja in mi pripravili slavnostni banket. Tudi moji verniki iz let pred drugo svetovno vojno so se hoteli izkazati. Organizirali so prav lepo slovesnost, združeno s pogostitvijo. Corta veda, plumerito, quanto nacare nel viento, recuerdo de tu verdores me causan un sentimiento. Recuerdo de tu verdores me causan un sentimiento. Ay, cuanto te necesito, trebolar donde vivía, podré volver algún día, Cortavena, plumerito. Ay, cuanto te necesito, Cortavena, plumerito. Por eso campo viví, provincia de Buenos Aires,
sanjoh